Pozdravljeni, dragi davci, moje ime je Matic Leva in danes gledamo tekmo med Aliens in Rattlesnake Gaming. Na Aliens ekipi so Chin, Naga Siren, Timberso, Bounty Hunter in Gyrocopter. Odlični line-up. In... naredjen smo zamudo. So pa Darkseer, Nature's Prophet, Alchemist, Tidehunter pa Bane. Odlični line-up. In kupljen je že Kurir, kupljen so Vardi, kupljen je Dust of Appearance, kar je predvsem standardni itemi. Čudi me, da nimajo nobeni Dust of Deceit, vredno Deceit prebere, ne? Ampak dobro, v redu, pač early genko ne bo, ne? Všeč mi je, da Admiral Bulldog špila Bounty Hunterja, ker če mene vprašate, je Admiral Bulldog odličen player, res, ful mi je všeč. Pač, en najboljših player od tote za moje pojme, no. Ok, torej kaj bomo videli? Videli bomo ogromno Nature's Prophet akcije. To sem ful prepričal, da bomo videli ful dosti te akcije, ne. Kot vidimo, tule njegov 3-end že dava vision v njihove džungli, kar je ful standard. Mislim, da je bil tudi tu noter pri Roshanu, ali pa ni bil, ne vem točno. Orkoli, postavljeni so Vardi, zavardana reka. Dar, svojo džunglo, Radiant, svojo džunglo, bismo ne džunglo, ampak vhod v džunglo, ne, čakaj, ki je Vard. Evo, tule gor je Vard, ja, nisem ga videl. Bane pobral, double damage, rune. In Bounty Hunter, že ni viden. V bistvu, ja, ok, ne viden, zdaj ni več ni viden, logično, samo pač dodžno se je, ko vidijo, da ni več rune. In ne vem točno, kak natančno bo igrali, ok? Očitno bo imeli Radiant na bottom lane-u. Zanimivo. Mislim, ne vem točno... Ja, okej. Pravim, da ne vem točno, ne, ampak verjetno zaradi tega, ker sem noob. Bounty Hunter že lovi... Darkseera, okej. Lepo pobegno ven, logično tako se špila. Torej, na top lane-u bo očitno Nature's Prophet sam. Solo top lane. Na bottom lane-u bo Alchemist se lepo lane-al. Boom, last kill, odlično. In Tidehunter se bo zgleda, da džunglo. In Admiral Bulldog bo delal to pač, kaj more delati Bounty Hunter. Torej... Okul pač, genkal. Ali bo to first blood? Ali bo to first blood? First blood na Tidehunteru! Admiral Bulldog! Failed gank. Zanimivo. Zanima me, kak za boga so ga uspeli vidjeti, če je bil dejansko ni viden. Samo to me zanima, to me res ful zanima, ne. Ker niso popljeni, ker pol drugič, ne, ko so vsi trije bili, so popljeni Smoke of, mislim, Dust of Appearance, ne. To so popljeni, ampak prej, ne, je bil pa neviden, pa ga sploh niso videli, ne. In na bottom lane-u imamo spet regeneration rune, oziroma na bottom rune. Tak da. Vard, veš, da ga nisem vijal. Kaj že bil prej tudi Vard gor? I guess da je bil. Kakorkoli. Admiral Bulldog, ta Vard je bil soden, če je že res bil po konci, verjetno je že bil, tako da ja. Ok, gremo pogledati, kaj se dogaja na mido. Na mido lepo Darkseer proti Timbersovo, precej standardno. Raje se dejansko last hitata, kot pa dobivata hit en na drugega. Njihovi džungli se nekaj dogaja, zelo nadalje so poslali creep wave, what the fuck. Kdo se ti to zmislil? In svoj, Nature's Prophet, ne, lepo svoje stvari, svoje tri ente pošila okoli po njihovi džungli.
In tu smo spet videli kill za Admiral, oziroma death za Admiral Bulldoga. Kar je precej nenavadno, ne, ker ponavadi je on ful dober igralec, ne, tako da ne vem, res ne vem, kaj se dogaja. Ali bo to kill za njega? Ne, stan. Kill! Končno kill. Dva deta, en kill. No ja, boljši kot nič. Kaj? Ben je ravno kar umr. Fail. Sam ne zna točno kje, ne, kaj se je dogajalo. Smoke of 10. Okej. Okay. Kaj bo šli mogoče na... Nature's Prophet-a? Ali bo to gank na Nature's Prophet-a? Ja, ali ne? Smoke jim počasi pojenja, tak da zdaj ali bo ta šla, ali ne bo ta šla. Ne, mislim da ne bodo šli na Nature's Prophet-a. Ne. Nature's Prophet glepa nazaj. Dire puša lepo top tower. Na bottom lane-u se še vedno lane ta Bounty Hunter pa Alchemist. Tidehunter se bo verjetno šel džunglat, Bane. Bane je dal Tidehunter Dust of Appearance, tak da bo varen pred Bounty Hunterjem in Bane se lepo džungla. Odlično. Na top lane-u Dire puša tower, to je tier 1 tower. In Chen je taki asshole in si lahko dela vse, kaj hoče gor, ne. Plus tega imajo tile njegovi, pač tisti, ko so pod njegovim nadzorom, še en snare, tak da, ja. Fajna stvar, fajna stvar. Test of faith. Spell z enakim imenom. Legenda. Cool. In v... džungli ponovno Admiral Bulldog pod napadom, tokrat mislim, da spet ne bo uspel pobegniti in stan na njega in to je ponovno kill za Bane-a. Odlično delajo proti njemu, nikakor mu ne uspe džunglat, odlična postavitev vardov v njihovi džungli, popolnoma so ga odsekali kakršnikoli poskus džunglanja. Naga Seren se džungla v džungli. Seveda, če se džunglaš, se potomadi v džungli džunglaš, ne? Ker druge se ne da džunglat. In zaenkrat je zelo napeta igra, ne? Mamido Timverso še vedno pač dela to, kar dela. Ravno se bo kar se bo šel v šop kupiti Arcane Bootse. Odlično. Ravno tako kot Darkseer. Očitno so si Darkseer in Tidehunter, oziroma Tidehunter, Timverso kupila na taki čas. Alchemist je kupil Midas Gold, kar je standardni item build, logično šel na Midas Gold, če pa lahko dobi pol gold na golda. In pol reče tak pri 15 minuti. I'm done farming, let's play guys. In Bounty Hunter spet nekaj poskuša, ne? Takrat mislim, da odela to za Timbersom, ali ne bo. Okej, te pa nič. Sem za runo šel pogledat. Očitno runa na to plenu, ali pa je že nekdo pobral. Uff! Kaj je to? Zdaj sem je tako, da je bil samo Iron Shield, Vacuum, Vacuum je bil, sem vedel, da je bil Vacuum, ker sem ga čul. Okej. Bog ve zakaj. In Chen spet čaka na gang, tokrat z štirimi svojimi creepy. In me zanima, ali bo šel na, nega ne bo šel, postavo je lepo Observer Ward, da dobi Vision nad. In ja, to mislim, da bo gang na midu. Samo vprašanje je, če bo uspešen. Lepi en snare s Chenom in ne, pobegno je. Okej, kaj se dogaja na top lane-u? Na top lane-u Naga Seren se še vedno džungla. Lepo potegne cele wave enemy creepov v kempe, tako da se lahko lepo farma, kar je odlično, ne. Odlična taktika za farmanje. Sicer ne vem, zakaj ne dobiva last hitov, ampak kakorkoli. Okej, torej. Dire so odlično zavardali tale lane tule, oziroma lane pač tale cliff tule gor, ne, z Sentry Wardom in Observer Wardom. Bounty Hunter si je kupil Facebook, torej bo še hitrejši, še malo večja teka, ne, in res čakam, da bo začel Bulldog dejansko dobivati kile, ne. Upam, da bo uspelo, ne. Okej, Dire puša top tower, Naga Seren zelo low HP.
ponovno vakuum z... So ne vem, kje je zdaj? Z Dark Searom, kje je Dark Sear? Jesus. A, tukaj, okej. Mislim, da bo top tower padel, če se ne motim. Ja. Prvi tower, tier 1, bottom tower od Radianta je uničen. Okej, gremo naprej. Admiral Bulldog, bog ve kaj dela. Nobody knows. Poskuša nekot genkat, ampak mu ne rata. Tidehunter in Alchemist se neusmijeno farmata. In očitno se Endcaster je v disconnectov z igre, ne. Rage quit. Na mido! Admiral Bulldog proti Tidehunteru! Oba dva na Dark Seara, Dark Seer si je vrgo gor... Tale, kak se mi to imenuje, ta spell? Search, torej search, ja, okej, search. Daj hitrejši, in gang seveda neuspešen. Admiral Bulldog se bo teleportal na bottom tower in defendo proti Alchemisto. Na Alchemista vrgo track, kar je okej, in ne vem, če je zdaj to pametno jaz, da dejansko castam to, kar se dejansko dogaja, ampak bi bilo boljši, če bi castal, kaj se bo dogajalo, ampak ker nijem izkušen, pojmaj ne, kaj se bo dogajalo. Zaenkrat mi igra zgleda kot enostavno farmanje v džungli in nabiranje itemov. Najgaj Serin se je kupila Urn of Shadow, kar je cool. Lepo gre nazaj v bazo se pohilat pa dobit nano. Gyrocopter. Lepo lenat, tako kot se more lenat. Kako dober kurir, wow, legenda, ful mi je všeč. Imamo že pol helta samo. Kaj se te dogajalo? Očitno so ga napadali, ne. In to pričeno je ful dobro, ne. Ker si dalansko lako enimi kripe podvržeš, ne. Okej, torej Tidehunteru in Admiral Bulldogu očitno ni uspel gank. Kar razumem pač, da je okej, ne. Haste. Ni vijo. Namido, naga siren. Sem uspel. Ali bo to kill? Jaaa! Gyrocopter dobil kill na Dark Seara, Search Dark Seara očitno ni pomagal. Tibersoja butlal in aktiviral Haste Rune, kar vam je, da bo še hitrejši. Ali bo šel na Tidehuntera? Ne bo šel. Ja, bo šel. Ne! To ni bil kill! Uspel mu je pobegnet, kaj si ti nor, odličen teleport, Nature's Prophet. Šlo je za mišjo dlako, ampak uspelo ti je. Imaš pa samo 75 helta, tako da jaz bi čakal malo, plus se pa teleportal nazaj v bazo, če bi na tvoje mesto. In... Dire ekipa, torej Aliens, ne? Alliance, prečujem Alliance. Ima dva ganking herota, ne? Tidehunter in... Bounty Hunter. Kar je predvsej odlično, ne? In... Rattlesnake enostavno... Odlično so naredili, da so tule zavadali džungle na začetku, da je v bistvu so tri genke preprečili temu Tidehunter, ne Tidehunteru, Bounty Hunterju, ampak, ja, zdaj mislim, da počasi se iztekajo ure Rattlesnake-u, ne, počasi, ne še, ampak počasi. Ok, Alchemist se farma, tako kot se mora farmat. Padel je že Middle Tower od Rattlesnake-a, kar je odlično. Vardi so posejani vse posod, mislim, da trenutno ima boljši Vision Alliance. Ali pa mogoče vseeno ne. Tale Observard bo počasi potekal, še v bistvu enih 10 sekund pa to. In ja, Alliance očitno gre spet nekam, ne. Verjetno gre na mit, ne. Ker vsi so popljali Smoke of Deceit, tako da... Nekam grejo. Grejo na Roša mogoče? They're doing Krosh? Are they doing Krosh? No, they are not doing Krosh. Šli bojo na bottom lane gankant. Potekajo je Smoke of Deceit. In! Odlične snare na Tidehuntera. To verjetno kill za bog ve koga. Kill za Dark... Aha, chain, okej. Dark Seer ima pa double damage. Okej. In Aliens odlično pušal na bottom lane-u. Odličen teleport v džunglo. Alchemist ima track na sebi, kar pomeni, da ima Vision plus. Dodatni gold se dobi, če ga ubijajo. Bottom tower od Rattlesnake-a je pod napadom. Nič kaj divjega, pač čisto normalno. In na bottom toweru imamo... Imamo pač fight, ne?
noben ga še ubil, ampak ja, pušnili so pa nazaj, ne. Er se nekje uspešno pušnil nazaj Alliance. Ki se če vedno zbirajo na top towerju, ravno kar se Timber so hila, koliko se lahko, možno. In ja, to je to. A ja, nisem niti vijal, da je tudi mid tower od Alliance padel, to pa nisem vijal. In odličen, odličen gank na Naga Sireni. BOOM! BOOM! Odlična ultima na Gyrocopterju. Ali bo to končno kakšen kill za Alliance ali ne? Trenutno je Gyrocopter zelo, zelo v škripci. Ali bo to kill? Ja, to je kill za Tidehuntera. Odlično! Tokaj gre noter. Uff. Pa nekaj se dogaja, preveč vsega. Spucali so še Bane, ko spomeno vem, kada je padel. Spomeno vem, kaj se dogaja. OMG, OMG, OMG. Okej. Dark Seer ima na sebi stun, ki je obišel nekaj časa. Ensnerali so ga in stun in boom. Kill za Timbersova. Odlično Timberso. 2 killa, 3 asisti. Odlično. Tokrat vsi pušajo, vseh 5 je preživelo in vseh 5 puša bottom tower, 3-1 bottom tower. Bounty Hunter se je teleportal na top lane in nek od našemu Bounty Hunterju ne gre, ne. En kill, 4 asiste, 3 deathe. Zelo poprečno, zelo poprečno, ne. Sicer ima več denial, mislim asistov plus kilo kot deatho, ampak vseeno. Pričakoval sem več od Bulldoga, ne. Pričakoval sem več. Dire top tower is under attack. Aha, okej, ta lepo napadom. Ni panike. To pa sploh ni panike, ne. In trenutno se igra spet malo ustavila. Alliance zgubili en tower na mido. Rattlesnake so zgubili vse tier 1 towerje, torej so trenutno na malo slabšem položaju. Ampak mislim, da še vedno lahko obrnem igro. Če se bodo uspešno farmali, ker imajo v bistvu dva farmerja, imajo Alkemista in imajo Nature's Prophet-a in imajo Bane-a, vsi se lahko ful džunglajo, ne, tak da odličen creep, oziroma camp stack, odličen camp stack v Radiant džungli, v Rattlesnake džungli, odličen stack, nekdo se jih je pač pripravil, očitno za Tidehuntera in čakam tudi, da Tidehunter dejansko nekaj naredi, ne, da dejansko prije noter, vrže svoj gush, vrže svoj enter smash, vrže svoj ravage, oziroma sproži svoj ravage, ne, da stana vse in mislim, da bo Alkemist tole pobral. A ne, samo steknu še jih bo dodatno. Še dodatno jih bo steknu. Moje rato? Nimo rato. Nimo rato kripstek, okej. Mislim sem, da bo. Odlični gold, gledajte to. Kako farmanje. Kakšno farmanje. Boom, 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 boom. Odlično, odlično, odlično. Okej. Kaj se te dogaja na, pri Alliance? Obadajo se z 3 anti. Trenutno defenda je top tower, Dark Seer ga je uničil, oziroma noben ga ne defenda in grejo na Roša. Alliance gre na Roša. Ali bojo Rattlesnake dejansko ugotovili, da so šli na Roša, ali bojo kar pustili vse skupaj in stali križem rok med tem, ko bojo oni snatchali Aegis of Immortality. Trenutno je Rošan pod pol HP-ja in Rattlesnake še vedno lepo za svoje džungli, vse farma, nič hudega so teč. In sploh ne vejo, da se bo kmalo obrnila celotna igra, ne. In ja, Gyrocopter je pobral Aegis of Immortal. Odlično, odlično, odlično. Timberso se je že kar takoj teleportal na top lane, kjer bo lepo defendal tower, ker Darkseer imel ničo tier 1 top tower, kar mogoče se sliši slabo, ampak če gledamo razliko v experiencih, če gledamo razliko v goldi, če gledamo po towerjih, v vseh pogledih, je Alliance trenutno boljši, ne, in nič ne kaže, da se bo obrdlo, ne. So mali spajki, če so slučajno dobili kakaj kill, ampak ni, ne. Enostavno ne uspejo se tako hitro farmati v džungli, kot bi se lahko drugač. In Adore Bulldog sploh ne ve, da ne vidim. Bane mu je vrgo svoj
svoj ulti gor in to je ponovno kill za alkemista. Ne ve, enostavno ne ve, da imajo sentry ward v džungli, ne. In ko gotovi, da lahko vsi napadajo, že mrtev, ne. Okej. In zanima me, če bo Alliance naredila isto napako kot Tidehunter, oziroma Bounty Hunter, če bojo šli dejansko noter ali ne bojo šli. Ben ima na sebi stan, ampak ne bo stan popolnoma ta stan popolnoma nič koristil. Čen je trutno v velikih škripcih, ampak mislim, da bo pobegnil. V fight gre Timbersaw in to je kill za Timbersova. Trenutno vsi lovijo Alkemista, sicer ne vem, kdo ga vidi, a ne vem ga ne vidi, sem pač... Pač, random so šli za njim. Okej. Dva deatha. Bane pa... Tidehunter. Ali bo to kill za Timbersaw? Timbersaw, ulti! Ne. Ponovno ni viden. Jesus, kako toliko... Aja, okej. Shadowblade ima. Mislim, da ima... Shadowblade. Okej. Chen se lepo džungla. Želim si samo, da bi bil tule oni veliki camp stack, ko je bil, ne. Ker če bi bil tole oni veliki camp stack in bi prišel Chen, naj bi rekel samo GG Chen, GG. Ampak očitno ni, ne. Srečem ni naklonjena. Ok, torej, kaj se dogaja? Dogaja se to, da Alliance zaenkrat zmaguje vse, kar že da bo zmagala. Ampak nič ne vemo, ne, igra se lahko obrne. Admiral Bulldog, 4 deathy, 4 assisti, 2 killa, popolnoma za nič igre, če mene vprašate. Pričakoval sem dosti več, ampak nažalost nisem mogel dobiti. Tak pa če. Zdehal sem, zaradi tega sem nehal govoriti. Insnerali so Alkemista, Kid že channela svoj stan, stanali so onoga sireno, Ravage na Tidehunteru, odličen kill. Timbersaw ima na sebi ulti od Bane, ki je že pozdravna pošla. To je kill na Dark Zero. Bounty Hunter je umr, kar se mi zdi zelo čudno. To bo verjetno tudi drop za Nature's Propheta in skoraj popolni vibe. Ostal še je samo Bane, ki bo uspešno pobegnil, ne. In kot pravim, danes Bulldogo ne gre, res ne gre mu, ne. Nažalost, ne gre mu. Ok, Alliance je potem uspešen in teamfightu, lepo pušča tier 2 bottom tower. In ga bojo verjetno tudi podrli. Sicer malo na obeh ostalih lenih. Rattlesnake creepy zelo odlično pušajo, ampak mislim, da to ne bo dovolj za zmago. In tudi čudi me, kaj dejansko dela Nature's Prophet, ne. Ker dejansko nič ne se teleporta okoli, nič ne dejansko dela nekih stvari. Okej. My bad. Je že na top tower, na top lane. Chen si je dejansko kupo Gem of True Sight, tako da bo lahko lepo videli vse varde, vse skupaj, ne. In temle sentry vardo je odklenkal življenje, ne, nažalost. Okej. Oh, joj, kak zeham. Ure, namreč 6:20, ne, stal sem se pa že ob 5 zjutraj, da sem lahko gledal tekme, ne. Tako da ja, pač. Just my thing, don't judge me. Neče spravo pa je cel odlično lena na to plenu, ker ni nobenih kripov pa nič. In ko je dobil vision na lenu, da dejansko se Galakopter približuje kripom, se je kar odločil pa šel nazaj. Teleporta se bo na mid lane in nekako ne zna, ne. Ne zna in še enkrat, ne zna. Zanimivo. Čez 1 minuto bo potekl Aegis of Immortal, tako da, če hočejo, zdaj je pravi čas, da dejansko pušnejo mid lane, ne. In verjetno ga tudi boja. Naga siren, lepo svoje lužnje ko laufa, Gyrocopter se farma. Kaj? Deny the tower? Kdo? Aha, bottom tower denial, okej, kakorkoli. Unreal Bulldog razočaral se me danes, res, ful. Okej, čez 30 sekund bo zginila Aegis, teda čas je, ne, da čas je, da nekaj naredijo, ampak mislim, da v tem času, ne, ne bo mogli nič narediti. Kdo ima sploh Aegis? Nima tale Aegis? Ja, ta ima Aegis. Okej. Oh, Monkey King Bar se je kupil. Cool. Legenda. Evo ga,
Edgit smo zginila. Prepozno za kakršnokoli akcijo. Boom, evo ga, zginila. To je to. Na top tower jo. Alchemist channela svoj stan, ensnerali so ga, naga se rednje vrgla svoj spell. Tako da, enostavno Alchemist je sam brez pomoči teammato. Odlična ulti za... Jaz sem že vzal kdo. Odlična ulti od Gyrocopterja, rado sem pol minute, da sem se spomnil, kak je ime Hirota. In GGG letijo vse posod. Hvala za ta ogled igre, če ste uživali, prosim lajkajte. Za še več takih posnetkov naročite se, če vas zanimajo, in to je to. Uživajte še naprej in čao bao, zmagal je Alliance.